Kaj se ti je ta teden zgodila? Kaj? Kaj je najboljša stvar, ki se ti je ta teden zgodila? Da sem po pički dobu. Dej sem. Dej, povej še kaj, tako, kaj svojega srca, recimo, pač povej neki, sporoči neki ljudem, pač, neki zapust, ne vem, svoj sporočil. Moje sporočilo naj bi bilo... Da naši družbi. Naši družbi. Če žalim nobenega ne... Čakaj, zdaj kako... Žalim nobenega ne. Drugi pa žalijo mene. A imaš kak nasvet, kako naj se ta družba poboljša? A? Imaš kak na svet, kako naj se poboljša ta družba? Ne, ni. Ne more se poboljšati. Vsi govorijo demokracija. Ne vejo pa, kaj ta beseda pomeni demokracija. Demokracije ni bilo nikoli na svetu, pa je tudi danes ni. Kaj demokracija? Se tudi pravi klošar. Odkje ta beseda prišla klošar? Jaz sem kloser po francosko. Kloser. To je pomeni kloser beseda. V slovenščini to svobodni umetnik, ki se preživlja na ulici brez dela. Pa si ti svobodni umetnik, ki se brez dela na ulici preživljaš? Jaz, to sem pa jaz, te pravno. Meni se delati ne zda, pri 60-ih letih, da bom delal. Bog daj, bolj da grem. Prav, pa bomo pa zdaj eno pauzo naredili, ne? Pa bomo pol nadaljevali. Ali kaj? Ja, ne, pauzo naredi, ne. Čak, ne, jaz sem mir, kad jim namoram. Kaj? Pivo. E, to mi imaš. 30.